Spoštovane dame, cenjeni gospodje, en prijazen večer vam želim in zagotovo nam bo ta večer tudi uspel. Največ bodo zagotovo naredili glasbeniki in naša gostiteljica Tanja Zajc-Zupan, nekaj pa seveda tudi vi, kanček doprinese še podokničar in imeli se bomo veselo. Danes se bomo sprehajali z glasbo, tudi po različnih krajih Slovenije. Najprej vas peljamo proti Kočevju, od Kočevja proti Kolpi in na tej poti je prelep Kostel in priparski muzikantje. Dobrodošli med nami! Prifarski muzikanti, ki so odlična etno skupina, prihajajo torej iz Kostela. Kadar vas bo pot vodila tam proti Kolpi, se ustavite v tem kraju, pa v Fari. Na levi strani boste zagledali prelep Kostelski grad, kjer vas radi pričakajo. Tam so prijazni in dobri domačini, radi imajo tamburico in pa seveda tudi prepevajo. Pa še ena posebnost je teh muzikantov. V svoji vrsti imajo župana občine Valentina Južniča. Dobar večer, gospod župan. Dobar večer, dobrodošel. To je ena redkih občin v Sloveniji, kakor župan igra, tako seveda tudi vsi tam pojejo. Tako da pri njih so to lepo rešili. Dve viži bomo slišali. Zanimiva je tudi druga, ki govori o Kostelskem obzerantu. To je mi je dala pravica že Marija Terezija, da so lahko širom po Habsburški monarhiji prodajali svoje drobne izdelke. Bili pa so navihani od nekdaj in košara je imela vedno dvojno dno. Tisto, kar je bilo zelo drago, so od spodaj skrivali, slaščice in ostale dobrinarije pa so bili na vrhu. In marsikateri iz Kostela in iz Fare je z tistega obdobja prav udobno živel ravno zaradi te pravice. Torej, prifarski muzikanti, dober večer, dobrodošli, Jadra hrepenenja, Kostelski obzerant in vrš aplavz. Zreli dni.
in še Bog ima nas rad, pod zemljo je zaklad. Tu kostelska voda je za vse ljudi sveta. Jadra hrepenenja po poti življenja vračajo nas tja, kjer srce je doma. Jadra na se strani grin obzirat i Evropo grin obajt. Obziral bom, ko do seda, esom kostelski obzirat. I še dosti cist bom prehodo, esom kostelski obzirat. Kaj mi rože trgali, kaj mi krance delali, na grobni kamen zidali, zato ki spomin lahko gre. Biči pešti, valje grin, obzirat, dobro grinza, dobro minjat, svito gledat, svito obzirat, dobro grinza, dobro minjat. Obziral bom, ko do seda, esom kostelski obzirat. Še dosti cist bon prehodo, esom kostelski obziran. Kostel saje v Evropi, obziranje ni več v modi. Trudni sa so obziranti, doma sa so stari fanti. Obziral bom, ko do seda, esom kostelski obzirant. I še dosti cist bon prehodo, esom kostelski obzirant. Kostel saje v Evropi, obziranje ni več v modi. Sa so obziranti, doma sa so stari fanti.
tole me spominja na veliko planino, lepe rožce, ne? Tukaj so še ene lepe rožce, tak lep šopek, ampak v tem šopku manjka še ena rožica. Tanja Zajc Zupan, dobrodošla med nami. Večer. Dobar večer. Lep, prijazen večer, ja ti moram povedati, imaš najboljše občinstvo na svetu. To je pa vedno v Domžalah. Hvala vam. Trinajst let že ta koncert? Sem plonk listek doma pozabila. Ampak tam nekje, ne? Ja, 13-14 let. In vsako leto napolniš tole dvorano, to je kren velik uspeh. Ja, je, ampak s pomočjo vsega tima, s katerim sodelujem, s pomočjo občinstva, solistov ni, saj veš, pri tem poslu. Ampak danes nisi sama, družina je tukaj, bi lepo bilo, spodobi se, da recimo družino pozdraviš. Ja, z veseljem, prav lepo pozdravljam, najprej vse vas in vsakega posebej. Pozdravljam mojo Ano, Domna, moža Bogdana, še posebej bi pa pozdravila mojega očeta Jožeta, ati, živjo. In pa mamo Nado, mami, kje si? Aha, tamle, živjo. Lek je srečna in je lahko, ker ima tako čudovito očeto. Veš, moja mami zdaj je zraven moje šifinje, sedi pa ima mogoče malo treme. Mami tremo. Pa mama, Metka, ata Stane, skratka, babi, Vida, moja taščica, dobra tašča. Aha. Vse vas pravzaprav pozdravljam, ki imam vas rada. Zelo sem vesela, da smo skupi, to mi največ pomeni. Ja, lepo. V vseh teh letih, če se ne motim, si posnela preko recimo okrog 80 raznih evergreenov, uspešnih, svetovnih, tudi narodno-zabavnih. Veš, jih je pa že kar preko 100 evergreenov. 100? Ja, pa narodno-zabavnih nekaj, tistih od Jožeta Burnika, ki tudi danes tle med nami, pa od Slaka, Avsenika, pa od Ota Pesnerja, Alfija Nipiča, skratka, kar en lep šopek teh lepih pesmi. Ja, čudovita si. In prepričan sem, da bo danes tudi tako. Ko mi rečeš, da me ljubiš, to Bogdan večkrat reče tebi, ali ti Bogdanu? En drug mu to poveva, ja. Ampak veš, moram pa zdaj še nekaj povedati, da je danes tukaj tudi moja sestra Iris pa brat Joško, tako da smo vsi kompletni. To sem se zdaj namreč spomnila, da ne bi kdo mislil, da res kdo od mojih manjka. Vsi so tukaj, vsi so z mano. Hvala vam. Lepo. Tanja Zajc Zupan, ko mi rečeš, da me ljubiš. Thank you.
Različne glasbene zvrsti bomo danes slišali in videli tukaj v Domžalah. Oni pravijo, da so slovenska alpska rock skupina. Pop and Dekel, dobrodošli. Imajo lepe narodne noše tudi, seveda, ja, tako so lepo. Damir Jurah, ki je vodja ansambla, pravi, zbrali smo se izključno za to, da igramo na veselicah, žurih in da nam je nam lepo in tisti, ki nas poslušajo. In dve od teh bomo slišali, ki jih imajo na zalogi Ljubca moja in pesem Mornarjev Pop and Dekel. Cela vas je vriskala z meno juhaj, naj se čuje, dragi moji, naj se čuje, da zaljubljen, ljubljen sem brez naj. Dajmo še enkrat kupice za vrat, naj se vidi, da gre kljubci vas ovat. Stari frendi moji, vsi prijatelji zbrani, danes pojdem pjožici prespat. Se bova muskala, se bova štuckala, se bova božala nežno brez oblek. Se bova muskala, se bova štuckala, zatem zaspančkala bova kar poprek. Jaz pa ljubim jo, mojo jožico, njene očke so kot pisrček z morja. Ko me ona prime, ko si zaželi me osvojit, takrat jaz pol sveta. Hej, jo, bogovi nas morski varuj.
da saj Portorož spet priplujemo. Hej jo, hej, hej jo! Veseli slovenski mornari smo. Hej jo, hej, hej jo! Morja neskončna nas vabijo. Hej jo, hej, hej jo! Bogovi nas morski varujejo. Hej jo, hej, hej jo! Da saj Portorož. Podjetje Vodoterm d.o.o. se nahaja v vasici Škrjančevo pri Radomljah. So specializirano podjetje za prodajo ogrevalne tehnike, vodovoda in kopalniške opreme. V času plinifikacije tega območja vam nudijo kvalitetne nasvete njihovih strokovnjakov. V paketu vam nudijo celovito rešitev od projekta montaže do servisa. Njihov glavni adut so francosko-nemške plinske peči De Dietrich, ki za svojo ceno ponujajo odlično kvaliteto. Prepričajte se in si oglejte njihov praktični prikaz delovanja. Vodoterm za razumno varčne. V podjetju AC Lovše Toyota imajo na področju servisiranja že več kot 50-letno tradicijo. S prodajno-servisnima centroma v Domžalah in Kranju uspešno nastopajo na področju celotne Gorenjske ter Ljubljane s širšo okolico. Pri AC Toyota Lovše se uspešno ukvarjajo s prodajo in servisiranjem vozil Toyota, odkar so prišla v Slovenijo. Dolgoletna izkušnja AC Toyota Lovše zato ceni širok krog zadovoljnih strank, ki se z veseljem vračajo. Za toplo zimo in pomlad kurilno olje dostavlja Hubad. 723-090-0. Pred kratkim sem bral neko študijo, da je glede na število prebivalcev v Sloveniji največ glasbenikov, torej tudi v svetu vodimo. Drugo, največ je tudi na število prebivalcev tudi pesnikov v Sloveniji. In kako nastane pravzaprav slovenski pesnik? Zelo enostavno. Fant spozna punco. Punca mu reče ne. Fant gre v gostilno, vzame liter črnega in razočaran napiše pesmico. Tako se je začelo tudi že z našim velikim Prešernom. Vida je rekla ne Prešeren, Prešeren pa svinčnik in napisal je najlepše pesmice. Hvala, torej Julija, da si mu rekla ne, ker drugače ne bi imel tako velikega pesnika. In tudi meni se je enkrat tako zgodilo. V enem trenutku vzel sem svinčnik in napisal sem pesmico. Vrni, vrni se, draga, v bolečini trpi srce. Vrni, vrni se, draga, vsaj enkrat osreči me. Vrni, vrni se, draga, z radostjo me omami. Vrni, vrni se, draga, k svoji mami. Doktor France Pestotnik. Ja, mi gremo pa seveda naprej. Prihaja klasični kvintet, Špon kvintet iz Gorenjske. V tej postavi so šele na začetku svoje glasbene kariere. Osnova je bil nekoč tudi ansambel As, zdaj pa Špon kvintet in ena polka bo Jutro v gorah. Jutro se živudi, prosim se blesti.
pesem poje in dekle svoje objave prikrami. Vesela pesem gora odmiva, sam blik pripiva in indre tri. To je bil torej Špon kvintet. Že ves večer se tam zadaj gledam, sem si kar nikam všeč danes. Ko lepo tak dičen, ličen fant, ne? Kaj človek vse dobi na razprodajah, vidite? Samo malo vrsto moraš iti, jesen, ne? Ja, spet na odr vabim našo gostiteljico, Tanjo Zajc Zupan. Hvala. Tanja, v katerem nebesnem znamenju si ti rojena? V Gani. Škorpion nis? Ne. Ne, s tistem se jaz ne ojavam. Dvojček tudi nis? Zakaj ne? Ne, zato, ker sem jaz dvojček. Kaj misliš? Tako, ti me že dolg časa poznaš. Ne vem, a si kakšen oven ali ribica, tam nekje? Riba. Ribica si! Bravo, dobro, opazuješ. O, lepo! Kaj to pomeni, da si potem rada v vodi? Ja, sem, ampak kakšni taki čisti. Ja, vse je čisto. Ne kalni. Ne, ne, v morski vodi, ne? Ja, zelo rada. Katera pa tvoja najljubša barva, ne, najljubša barva, kjero barvo imaš najrajši? Roza, bela, modra, svetla modra. Kjer je pa tvoj najljepši letni čas? Spomlad. Spomlad, o, spomladi je lepo. Deklice oblečejo pretesne majčke, takrat je tako lepo. Ampak veš kaj, tudi jesen je lepa, ne? Katera pa tvoja najljubša jed? Več jih je. No, recimo, z užitkom narediš in prineseš tole družini na mizo in vsi od veselja sedite, ker si tako dobro skuhala. Od babice štrudel. A, od babice štrudel, sem jaz delal, ja. V redu. Ne bova več kuhala, ti boš danes predvsem igrala citrije, ne? Ampak sedaj nisi sama, s tabo bo tudi tvoja prijateljica, ki te že dolgo časa spremlja na flavti, to je Anja Burnik. Dragi možje in fantje, zavidam vam, ker puščam dve tako simpatični dekleti tukaj na odru. Ampak jaz se moram omakniti. Burnik je tudi Jože napisal jesenski valček, Tanja Zajc Zupan in Anja Burnik, pa ga nam bosta zaigrali. Thank you.
Tanja Zajc Zupan in Anja Burnik sta takole nežno igrali in nas popeljali skozi ta valček. Zdaj pa seveda nekaj tudi za gospodične in dame, kajti na odr prihaja Rok Kosmač. Nova plošča je Tukaj živim lezate in premierno prvič v Sloveniji na odru bomo slišali Žal mi je, potem pa še Misli kaj name. Rok Kosmač. Adio, misli name, ko ti bo težko.
srcu, moj Bož, ko mene bo. Še zadnji poljub, še zadnji dotik u slovu, a dio mi misli na me, ko ti budeš kubo. Lep večer še naprej. Roko Smač. Kdo ga ne bi imel rad, a? Ja, tako lepo poje, mlad, obetaven, tudi sicer v zasebnem življenju zelo uspešen in prav je tako. V zadnjih 10 letih pravijo nekateri, da se je pomnožilo oziroma podesetirilo število tistih, ki igrajo harmoniko. V glasbene šole je tudi že prišel predmet in tako vse staro in mlado igra frajtonarco. In prav je, to je naš razpoznavni znak. Med slednje sodi tudi 11-letna Anja Grašič iz Šmarce in z njo je tudi mentor Dejan Raj. Dobro večer. Enajstletna Anja Grašič prihaja iz Šmarce in znane domačije. Pri njih doma imajo tudi muzej, kovačijo, staro Fužino. Že od nekdaj je bila tam kovačija in iz nje so priredili lep muzej. Njen star oče je že igral harmoniko in ker ga je rada poslušala, se je odločila, da se ne bo igrala z barbikam, ampak da bo igrala harmoniko. Danes bosta z mentorjem, z Dejanom, zaigrala Burnikovo polko Spet v Mengšu. Anja Grašič, Dejan Raj in Spet v Mengšu. Thank you.
Anja Grašič, Leja Draj sta bila tole. Ja, 11 let, ja, lepo pogumna, dobra je. Mi pa smo spet pri naši gostiteljici. Tanja Zajc Zupan, spet dobrodošla na odru. Olala. Ti si se malo preoblekla, to vidim zdaj vmes, a? Jo, to opazim, jaz tako te spremembe pri ženskah, moram reči, ne vidim veliko stvari, ampak dobro hrano pa lepo žensko pa redno pogledam, veš. A ti znaš kaj igrati? Pa še jaz tebe kaj vprašala. Kaj pa, tole? No, pa zaigraj kaj. Če bile dve strune, ja, ne pa 16, jo. Kje, to. Ne znam to, jaz ne znam. Sej, na koncu nas bo pa še presenetil. Ne znam jaz to. A veš kaj, jaz te pa lahko naučim. Kaj? A, greva skupaj kaj, a bi? Deva, no. A ti resno to mi... kaj imaš pa to? Na prsnik, sej, se to poznaš, ne? A ja, ti tle malo prim, ne, jaz bom pa tukaj. Je, čak, iz levo roko. A jaz levo? Ne, jo, boljš, da ne, mi lahko še na struno potrga. Ne. Ja, ne možno. Veš kaj, vidim, da nisi preveč pripraven. To mora biti nežni prsti, ne, za citre pa... Ja, pa če smo nežni, jaz smo tako je rokca kot babca. Ja, ne, mogoče to, za kaj druzga, zdaj ja, za citre pa ravno za citre, ne. Ne, te vidim, takoj. Deklica, ki je igrala prej, je pri 11 letih že tako dobra s harmonko. A bi te harmonka šla, ne? Ti si tudi nekoč igrala harmoniko. Ja, sem igrala, ampak veš kaj, citre so tako mile, aha, da bom kar pri citrah. Pa si imela celo ansambl takrat. Trio Strup. Strup, a? To smo pa bili, veš. To je pa bil Strup, ne? In te prvi honorar je bila, torej kaj, servis z marmelado. Ja, nekako ja, tako. In potem si nehala in si šla na citre. Vse citre so moja ljubezen že od vsega začetka. Sam viš, ker smo glasbena družina, so bili razno razni inštrumenti pri hiši, ne? Tako. Zdaj predlagam, da greš pa k citram, ker to pa res lepo znaš, ne? Jaz dam pa tebi mikrofon, držim. Ja. In še Anja Burnik prihaja gor. Takole, izvolite. Te bo spremljala, lepo. Zdaj pa aplavz, lepo prosim. Midnight Lady, Tanja Zajc Zupan in Anja Burnik. Thank you.
Zato te prosim za 200 goldinarjev posojila, pa grem, ja, v Ameriko grem, zaradi vina, pa zaradi žgana. Pravijo, da je v Ameriki prepovedan pit, a pijance da zapirajo. In gotov odvadijo tudi mene. In poj bom deval, koliko bom jaz deval, da se bo Jelovo Brdo čudilo, kako te Daniel deva. In ko bo vsega za dos, pridem nazaj, ano amerikanska tolaro ponesem, da z njim napolnem gnojen koš. In takrat vas te se uženem, eno mlado vzamem, nekajšnega starega lonca, ki pa ga bi žalosten po noč ali pa po dnev. In moja mlada žena bo tudi živiva, deva ne bo imiva. Samo po travnikah bo hodiva, gor in dol. Da je pa dolg čas ne pride, bo trgava pokalce in z njimi pokala ob svoje mlado čelo. A vidiš, dohtar, zato bi šel rad v Ameriko. No, jaz sem drugač podokančar, iz Stahovce sem doma tam pod Veliko planino. Moja soseda je tista Marija, ki se čudežno premika.
Take cokle imam, jaz sem cel življenje sanil, zdaj bom pa jaz velik, bom pa gospod, pa kravato mu, na koncu sem šel pa k pastiru penzijo, ja, ampak sem pa vesel, ker na velik planin imam kravce pasem, pa kakšne ljubljančanke tudi rade, da jih imam pasem, o, imajo rade hrivovske fantje, ker smo bolj runkelna, ne, nehat nas znamo. Všeč mi je, da tudi te mlade, pa tašče, pa snahe, pa to, da skrb se dete, ker drugač pravijo, da ne grejo skrb. Sploh pa, če recimo ta mlada iz Ljubljane na kmete pride, tam vse poka. V naš vas je prišla ena iz Ljubljane. Joj, je imela take nohte, nalakirane, tupirano frizuro. Dec je tri šihte devil, unaj pa do desetak spava. Tankrat je bilo pa gleda tašča, tri mesece jo gledava. Ankrat po treh mesecah pa v drevno to sobo, prav, ta mlada naša, te ni sram, vse tvoje sovrstnice so že ne vse zgodaj začele, pospravljajo, kuhajo, perajo, v štalo so šle, ti si pa že zmrl v posle, vse tvoje sovrstnice to delajo. Una se pa sam pritegne, prav, veš kva ta stara, pol tvojih sovrstnic je že v grob, pa nič naprej ne mečam za to. Zadnje cajte sem, ene dve kile sem pa zgubil tudi kole, pa to. 14 dni sem v skuševalno kuro, 14 dni sem pil sam vodo, pa drnovškovo slamo sem jedel. 14 dni, drnovškov fruštak pa voda, drnovškov fruštak pa voda. V 14 dneh sem zgubil 2 tedne lepega življenja, sem jel, kam pa to paše? Imam pa že raj kobaso, ja. Lep konankol več, brihten pa še ven. Jaz pa tudi bo treba počas dol, da pridejo te lep gor pa spet. Zanj, če enkrat smo ga mehen sekali, moram reči, da vin imam pa red, ne. Pa pa pridem noter na hodnik, pa nekaj zaropota, naša Angela pa že sabe. Ko pa je, ko pa koropota? Sem jav rekel, se je na tla padel. Prav, za koga pa tako ropota? Sem rekel, zato, ko sem še jaz vnemo. Tajfel, babi. Ja, kaj če je že treba povedati? Zdaj pa še dobro, če kakšnega gor povabim, ne? Da nam jaz predolg, ki je rekla, da samo 2 ure mora biti tale koncert. In na odr vabim en odličen dolenski ansambl, to so Korenine. Korenine so bile, torej za začetek ansambl je bil družinski, oče igral, no potem sta ostala noter sin pa hči in se je to nadaljevalo. Na festivalih pobirajo nagrade, odlični so. Imajo tudi harmonkarja. Harmonkarja, prideš mečkom sem. Tako da nekaj še pokaževa, takole stoj. Recimo, jaz sem tudi zelo znan psiholog, to še ne veste. Jaz točno vem, kakšen je harmonkar na odru. Recimo, če harmonkar na odru stoji takole, na širok, ta je samozavesten, nemoj vse jasno. Če harmonkar med igranjem dela tole, ta je živčen, pa tremo ima. Če harmonkar med nastopom naredi tole, desno nogo da naprej, ta bo rad naredil karjero, ta bi bil rad avsenik, burnik, ali pa še kaj več. Če pa harmonkar, ker zelo veliko naredi, teh harmonkarjev med igranjem naredi to potezdo, lejte, ga pa sad tiši. Zdaj pa dve prekrasni viži. Najprej nam bodo prepevali in govorili o svetu, o mame, vseh tistih, ki so ujeti v ta bel prašek, žal v to smrt in o tem gre pesmica, ki govori tudi o tem, da je treba s tem tudi nehati. Potem pa so posebej za čebelarje napisali tudi čebelarsko himno. Ansambl Korenine! Srce še petalo je ne, dlani pa so vzeli.
še veš, da želim si zbežati, a nimaš moči. Ti a nimaš moči. Saj svet ti omame, da v krogu vrti. Odpred teboj sama tliča žrjavica, ti pa si bos. Peklo bo in bolilo to pot do sol. Še enega dni ne zazuje vrag, no roži se rešiti želi srci. Čez poljane pisane, ko jih gledam in igra srci, so medu nabrale za mi. Naj povem, da tem čebelicam krajska sivka je ime. In zaradi njih prijateljstvo prek meja Slovenija gre. Čebelarjev, kar nas je, naj med in vam kličem danes, tudi v življenju se. Čebelarja srci, le čebelam dano je. A dekle rada mu po noči, sladkega medu natoči. Čebelnjak, šumičim sestricam povi, tat, da ima jih srčno rad. Naj me di! Thank you.
spomenje, a za me grad. Košu mi džirati nesem van, bakomin za ljubezen van. Najmedji pozdrav je stari, čebelar je v kar nas je. Najmedji vam kličem danes, tudi v življenju se. Čebelar je srci, le čebelam dano je. A dekle rada mu po noči, sladkega medu natoči. Pa to lažbo in mir, čebelar gril čebenjak. Šumičim sestricam povedat, da ima jih srčno rad. Pa to lažbo in mir, čebelar gril čebenjak. Šumičim sestricam sam povitat, da ima jih srčno rad. Na spletni strani sem prebral kritiko, takole piše o naslednjem glasbenem gostu. Miha Mazzini pravi, ko so bili na začetku svoje kariere, v zgodnih 80-ih letih mi niso bili nič všeč. Ko pa danes poslušam popularno glasbo trenutno, moram reči, da so bili in ostajajo prava klasika popa. Dame in gospodje, Hazard! Več kot 25 let je, ker so prvi zaigrali. Takrat smo bili še dovolj mladi, da smo bili vsi zaljubljeni in radi prepevali njihove uspešnice. Dominik, dober večer želim. Dober večer. Bo šlo, ja? Bo. Seveda bo. Kako, ja, v živo. Kako se je zdaj po tolikih letih spet originalna ekipa zbrala? Ja, vsi imamo radi glasbo, pa vse tisto poznate, pravijo, so najlepše pesmi že napisane, mi pravimo, da še niso. Še ne? Ja, in treba je naprej ustvarjati. In tim, tudi mi smo naredili novo ploščo, ki je že v prodaji, s tem, da smo se spomnili tudi na nekih starih stvari, ki so tudi gor. Bi pa rad povedal, da je v tej priliki, da je nam tekste poklonil žal prehitro pokojni Aleš Varoga. Lepo. Če se spomnite, to je bil športni novinar. Ja, poznam. Takrat, ko ste vi snemali plošče, to je šlo v take številke, da potem nikdar več. Ja, res je bilo to, ja. Jaz sem večkrat premišljal, a bomo ta vlak sploh ujeli, ne, ker je tako hitro šlo vse skupaj. Dejansko smo imeli občutek, da, a veste, vlak drvi, ne, mi pa se držimo z eno roko, pa zdravom tečemo. Tako so bili hitri dogodki in neverjetno, ne, v bistvu, se veste, vse hitro, vse lepo tudi hitro mine, pravijo. Ampak današnja generacija, mladina, dvorana gotovo, zna prepeva te viže. To pomeni, da so se takrat toliko vrteli, da so šli nam v podzavest. Ja, jaz mislim, da so naši teksti tisti, ki ostajajo večno med nami in res vesel sem, da sem to pel in da to še zmeri pojem. Ste tako prijazen, pa še enkrat poimensko se spomnimo, kdo je vse bil na začetku Hazardov. Ja. Žal od dveh ni, ker sta trenutno ful zaposlena nekje drugje. En je v Bruslu, en je pa na Hrvaškem. Ampak ta ekipa, kakor smo na odru, pa zdaj v bistvu v živo nastopamo. Naš znani kitarist, on ima, vidite, glih kontra obrneno kitaro, levi kitarist, smo rekli, Dare Petrič.
No, tam je en mlad možakar, ki nam pomaga, to je znani pevec in klavitorist Brane Kač iz Polzele. No, bratota Doblekarja pa tudi vsi poznate, živa legenda, ki še vedno ustvarja in predaja svoje znanje generacijam naprej. In prvi pevec Dominik Trobenta. Jaz sem pa pevc, ja. Ja. Še eno vprašanje, potem se bom pa omaknil. Zdaj je navada, kadar je kakšna vroča skupina gor, da deklice mečejo na oder vroče hlačke, tangice. Se je to takrat že dogajalo? Ne, moram reči, da tega ni bilo. Je bilo pa dosti drugih lepih stvari. A gotovo. Zdaj bomo slišali tri velike uspešnice. Vsak je sam. Skrivnost in za konec so najlepše pesmi že napisane. Dame in gospodje, Hazard je vaš! Srečno žel. Vsi so s tabo, ob tebi so kosi obet, ki da razcvet sem košnjam upanja. S teboj gredo, ko si vodnik, usode krik na točki vračanja. Svet veruješ, vendar najmanjši že porazna izvabiti dvoma glas. Vsak je sam, ko stane sam, zdaj jaz, zdaj ti. Roke časa napletejo, pajčevina sto ne bo. Tam, ko smak pijan, ne boš več, kar si bil. Svet bo s teboj celo takrat, ko svoj propad na kredo bolj zapil. Zadnji noči, ko spet bi rad prijel ljudi, dokler se jutro ne zbudi. Vsak je sam, sam, zdaj jaz, zdaj ti. Roke časa napletejo, pa če vina sto ne bo. Duša je ptič bez kril, ko življenje se dotakne dna. Proti soncu si že tak izna. Sam, ko je
znam, le tebi pa priznam da te rad imam. A za to nihče ne ve, še tvoja mama ne. Ko ljubim te, na svih mi gre, ker počneva vse, kar se ne sme. A za to nihče ne ve, še mama in oče ne. Na morje odšla, da ljubezni ne razkrijeva. Noro rajava, sina gajava i luno skupaj rajava. Wow, baba, dubi, dubi, dubi. Au, baba, dubi, dubi. Wow, baba, dubi, dubi, dubi. Ko se ljubiva, iskrenost je ta, da si moja vsa. A za to nihče ne ve, še tvoja mama ne. Vem, da nama bo še bolj lepo, čutim tvoj poljub in dotik močno. A za to nihče ne ve, še mama in oče ne. Resnico častiti lepoto, mar isto ni to. Ni dano poetu iskati kdaj v svetu, kar je lepo. Preraščamo mite na vdih Afrodite, še pena več ni. So zla in krivice, edine resnice za zgodbe teh dni. Najlepše pesmi že napisane, so se vse ljubezni že enkrat dogajale, so se sladke sanje že obstajale, kam usmerjena teh časov zvoja bo srca. Še pismi že napisane, vse besede nižne plehe in obramljene, so mladostne igre že pozabljene. Se ustavlja čas za čar, ki se prebuja v nas. Blizu stoletje, ko vigredi cvetje, več sklilo ne bo. Naj zvoki besede, le stiske in zmede, v balade nam stko. Je konec iskanja, bo teža spoznanja, pregnala nemir. Naj ki
mislo ne živje, skos golove jivje, skali vsak izvir. So najlepše pismi že napisane, vse besede nižne, plehke in obravljene, so mladostne igre že pozabljene. Čar, ki se prebuja v nas. La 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 la. Hvala lepa, hvala lepa. Se vidimo še kdaj. Že leta matere govorijo svojim hčeram, da gre za popolnoma naraven pojav. Res je. Vir Natur, higienski vložki iz 100-odstotnega bombaža. Vaša naravna izbira. Fasade Rufix. Za toplino in srečo vašega doma. Medic Mengeš ima poslovne enote še v Domžalah in Novem mestu, kjer so poleg prodaje Canon proizvodov tudi fotokopirnice za kopiranje načrtov ter barno in črno-belo fotokopiranje, plastificiranje in vezavo. Pri Medicu v Mengšu vam zagotavljajo, da so njihove servisne storitve na najvišji strokovni stopnji. Medic Mengeš. Žive legende, Hazard. Jaz spomnim se tistih časov. Ravno dovolj sem bil mlad, da smo že plesali in stiskali prve mozole. Pa koliko trplena je bil takrat, tista leta so bili težka. Potem, ko se enkrat zrel, imaš vse to rešeno. Te bo imela rada, ne bo s tabo plesala. Vsa ta vprašanja, no danes nam je že vse jasno. Te ima rada ali pa te nima rada, ti moraš zjutraj vstati. Včasih pa seveda bi skoraj da umrl za te stavke in za te odgovore. Na odr pa vabim spet Tanjo Zajc Zupan, našo gostiteljico. O, la, la. Spet drugačna. Ja. Ti se to so kar stalno preoblačiš. Veš, ampak to je lahko tudi nevarno. Zakaj? Da te kdo videl v garderobi? Jah, no, to ne vem, ne, ker nisem imela časa opaziti, ampak se mi pa zanč ena velika narodnost zgodila. Ja. Sina sem peljala v glasbeno šolo in jaz imam v avtu vedno ene rezervne čevlje, take bolj, se veste, za avto voziti, ne. In ker se je zelo mudil, sem si preobula samo desno nogo. Potem pa jaz pridem k učitelju, malo čuden gleda, pa nič ni rekel, ampak sem videla, da nekaj ni v redu, ne. Pa jaz študiram, kaj je, pa se pa le v noge pogledam, ne. In seveda, en čevelj sem imela zelen, en pa zlat. Da te je v redu?
Pa je pa vprašal, ja, Tanja, poslušaj, je to zdaj modern? Sem rekla, ja, modern. Pa je kar verjel. Ja, se tako se moda ustvarja, a veš? Se tako oblečajo, pa pravijo, to je pa moderna, ko soseda vidiš. To bi bila lahko sva moderna takrat. Ti, ampak kaj so si pa ljudje mislili, ko so me videli? To si pa tudi lahko misliš, ne? Ah, nič, no. Se ja. Te poznajo. Ja, sej, upam, da kaj drugače ne počevlih. Hazarde sva prej poslušala. Si bila že takrat toliko velika, da si šla lahko na plese, ko so igrali hazard? Ne. Takrat ne? Sem bila pa še v vrtcu, se mi zdi. V vrtcu, ja, mlada sem si. Sam jih pa poznam in sem jih rada poslušala vsa ta leta. Vsa. Pa si kdaj posnela kakšno hazardovo? Še ne še. Ampak še bo še. Ja, upam. Lej, včasih se človek sprašuje, tako kot v naslednji pesmi, danes moram to in to temu človeku povedati, mogoče mi ne bo nikdar več uspelo to povedati. Se tebi kdaj to dogaja? Ja, se mi je že zgodilo, da mi ni uspelo, ampak veš, to so mogoče tiste drobne skrivnosti, ki jih vseb nosimo, pa včasih na nje pozabimo. Žal je to tako, ampak prav bi bilo, da si jih kar sprot povemo, ne? Bilo tako, bolj ja. Pametno. Ker jutri je lahko prepozno, ne? Jutri za vse ne bo. Vse, žal. Ampak zato bo tudi ta viža kar takoj. Prišla bosta tudi plesalca Peter Pip in Monika Jeras in Tanja Zajc Zupan.
Naslednjo misel sem našel na spletni strani in piše takole. Zrelost ima preteklost, kajti človek, ki ni premagal samega sebe, si je ne zasluži in je ne more užiti. Opraviti z minulim pomeni vstopiti v zdaj in se iz tega položaja se vidi naprej. To lahko zapiše samo Andrej Šifrer. Čel. Probajmo da vidimo. Pridi k meni domov na žur, naredil bomo par nadur, saj nam je tu kmal še ostal. Ti, ko načrtuješ druge stvari, če si po svetu letal lahki kril, prinesi zgodbe, ne nosi daril. Ko te prihodnost čaka na vogalu, mladost izginja v zvratnem ogledalu. Pridi k meni domov na žur, naredil bomo par nadur. Every time. Saj nam je tok mal še ostal. Zabav like si. Pridite k meni domov na žur. Yes, man, we have a party tonight. Naredil bomo par nadur. Groove. Le mal bomo čas izigrat. Pametujejo, ko poskusijo vse ostalo, pa ni šlo. Verjamejo, neumnosti lahko, le če jim jih še pečeš na uho. Si kar si zastarel ali sodoben, a bolj ko hočeš biti drugačen, bolj si si podoben. Dva. Švidu par dobrih frizur, zdaj nam je tok mal še ostal. Pridite k meni domov na žur, ne bo prehlajenih kur, le mal bomo čas izigrat. Stop it now, stop it. Kdor zna, pa zna. In sploh, če je Gorenc. Gorenci pravijo, da smo ta pravi. Seveda pa tudi Štajerke in Dolenci. Seba se, zakaj je Bog naredil Štajersko. Zato, da Gorenci nismo žejni. Ja, in hvala Bogu, da imamo tudi te lepe vinorodne pokrajine. Zdaj gremo pa na Koroško. Oni so pa že več kot 50 let na glasbeni sceni. Štirje Kovači.
Torej, več kot 50 let, že zlato poroko so praznovali skupaj. Najprej so začeli kot trio, potem so naredili kvintet, potem so naredili audicijo za pevko, prišla je Hermina, poročila vodjo ansambla in zadela, vzela stvari v svoje roke. Je rekla, zdaj so pa štirje kovači moji. Dobar večer. Spoštovani, prisrčno pozdravljeni od štirih kovačev in seveda zelo veseli smo, da smo nocoj tukaj med vami in seveda, da smo sploh gostje pri vas in seveda hvala lepa gospe Tani, da nas povabila. Ja, mi smo se težko odločili, kaj bomo vam nocoj zaigrali. Težka odločitev je bila zato, ker pač imamo toliko skladb, Franca jih je napisal preko 650 in verjemite, da je bilo težko izbrati, kaj bomo nocoj zapeli. Ampak odločili smo se za dve stari, ki sta že ponarodeli in seveda to sta tiste lepe, Gremo na Pavre in pa Kam le čas beži. Se mu slabo, a dobro godi. Tam, kjer so polja, travniki, gozdovi, tički veselo in lepo pojo, pastirc pa vriskajo. Silno na njivo hiti, vreme je lepo, orad se mudi. Kadar nasiva, čviška si prepiva, če mu pšenička dratala bo, kruha dosti bo. Čez hribe, tudi po njemu prav neč ne stori, hišici topli za pečjo sedi, radio navije, z ramen pa mož pije, petiske na svite posluša on rad, da ve kako sejat.
še mlad, sem vas zahajal rad. Tam sem dekle imel, vsačen večer je žel, ki so zdaj poti, več nikjer jih ni. Kam je zdaj se to šlo, kot je nekdaj bilo? Sedaj pa prihaja gost iz Maribora. Z nami je Samir Kobler. Dober večer. V Sloveniji žal še ni toliko poznan kot v Nemčiji, kjer je pa že velika zvezda. Namreč je interpret Elvisove glasbe. In pri nas zagotovo eden najboljših in tako pravijo tudi zunaj v tujini v Nemčiji. Dober večer. Dober večer in lepo pozdravljen. Dober večer. Ne, tisti, ki spremljajo recimo kakšno kabelsko televizijo, so te lahko pred kratkim videli tudi na koncertu v živo, ne? Več kot 12 let že prepevaš to, v živo. Bilo mi je dano in zelo rad počnem, kar počnem. Ja, to si imel v Zibelki, tvoj oče je že prepeval na, na Veseli jeseni, katero pev tisto zelo znano, ki zdaj vsi pojemo? Še eno rundo, daj to čaj. Še eno rundo, daj to čaj. To je Jože Kobler, je tvoj oče, ne? Takrat ti pa seveda glasbo imaš že v sebi in se je začelo. Ja. Najprej pri pevskem zboru, potem pri solo petju, potem pa na odru. Danes si prišel iz daleč, ne? Ja, danes sem bil prava poslastica za policijo, ampak 950 km v 7 urah. Lepo. To ni lepo, to je grdo. Če ravno policisti gledajo televizijo. Grdo je, prehitro je vozil. Kaj nam boš danes zapel? Eno lepo črnsko duhovno balado, American Trilogy. In potem še? Da ne bodo vsi zaspali, en malo bolj rock and roll komad. Ne bodi krut. Don't be cruel. Yeah. Ne bodi krut, ja. Samir Kobler! Oh, well, I wish I was in a land of cotton. Old times that are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland. Oh, I wish I was in Dixie. Where I was born, early Lord, one frosty morning. Look away, look away, look away, Dixieland. Glory, glory, hallelujah.
hush, little baby, don't you cry. You know your daddy's bound to die. But oh, but all my trials, Lord, will soon be over. Ena malo hitrejša, da vas zagre. Don't be cruel. It looks bright ahead, but don't be cruel. The heart's true. I don't wanna know what I love. Baby, just you, I'm thinking of. Don't stop thinking of me. Don't make me feel this way. Come over here and love me. And you know why I want you to stay. Well, don't be cruel. Why should we be apart? I really love you, baby, cross my heart. Let's walk up to the preacher and let's say I do. Then you know you have me, and I know that I'll have you. Well, don't be cruel. The heart is true. I don't want to. Don't be cruel, the heart is true. Don't be cruel, the heart is true. I don't want nobody love, baby, it's just you I'm thinking of. Yeah. Hi, everybody. Samir, odličen je, ne? Enkraten. Gospa iz druge vrste bi ga posvojila. Bravo. Zdaj, ker sem ti pripeljal po gostiteljico, pride pa nekaj zaljubljenega. Lej, spet je nova, lej, spet je preoblečena. Pojmo naprej. Samir in Tanja, Elvis, Love Me Tender. Thank you.
life complete.